Poleg Petja se ukvarjam tudi sam tudi z gasilstvom več kot 20 let. Zelo ponosen kot predsednik sem pa tudi, da imamo veliko mladine in se z njimi zelo ukvarjamo. Kajti društvo brez mladine je kakor drevo brez korenin. Skupaj zelo uživa v igranju nogometa. Glasba me spremlja že celo življenje, zato sem v bistvu to prenesel na svoje otroke in skupaj uživamo in igramo. Za igranje harmonike sem se navdušil zato, ker mi je bila položena že v zibelko in ker sem prvo harmoniko dobil že pri 6 letih. Dragi gledalci, ne vidite dvojno. To je moj dvojnik, katerega sem dobil za moj 40. rojstni dan. Pomeni pa to, da so mi prijatelji kupili narodno nošo, katero sem si od nekdaj želel. Vsak dan gledam slovenski pozdrav po internetu in komaj čakam, da tudi jaz nastopim s bratom in očetom na slovenski pozdrav. Jaz bi barvala harmonike pa tudi pomagala bratu jih izdelovati. Kad jaz vem, bi moja sestrica po mojem najrajši prodajala harmonike pa denar dobivala. A ne? Ja. Slovenski pozdrav vam pošila družina Štefan. Krasni ste, družina Štefanc, gremo lepo po vrsti. Ata Primož, vi ste predsednik gasilskega društva. Tako je, ja. A je vaša žena tudi članica? Tudi aktivna, oba dva vodiva mladino v našem društvu. Ja. Tako da smo kar, tudi naše društvo zelo aktivno, imamo kar veliko operativcev, pridnih. Ampak, če ste vi predsednik, potem ste vi šef vaši ženi v gasilskem društvu. Je tako. Ja, kaj pa doma? Doma je pa obratno. A, doma je pa obratno. Žan, izvoli mikrofon. Odkot ta ljubezen do izdelovanja harmonik? Enkrat sva šla z očem naročiti harmoniko, pol sem se pa kar nalezel. Nalezel si se? Uh-huh. Kaj praviš, se splača izdelovati harmonike zaradi tega ali ker so ti tako lepe? Lepe pa še denarje. Lepe pa še glarje. Bravo, sestrica. Taja, kaj ti še rada počneš doma? Povej mi, takole bom rekel, a je res, da vse sestrice morajo na mesto bratcev sobe pospravljati? No. Tako? Ja, včasih. Včasih je treba. A je pridn tvoj bratec ali je lelušček? Včasih. Včasih je pridn, včasih pa lelušček. Vsi ste zelo dobrodošli v naši oddaji. Mi se zelo veselimo vašega petja. Ata Primož, katere pesmi ste zbrali za nocoj? Za nocoj smo izbrali v bistvu Mihaličev venček. Smo naredili. Vam je ljub, Mihalič? Ljub, ja, ljub. Ko? Eden najljubših. Bom rekel, smo tudi ponosni na njegove pesmi. Zbrali smo pa venček moja ljubljena dežena, Ribančan in pa Dekle iz Ribnice. Komaj čakamo, počasi se pripravite. Torej, venček ribniški nam bo zapela družina Štefanc, ki vse počne skupaj. Ali doma, ali ponecoj tukaj na odru. Močan aplav za pogum. Zapustil in šel sem svet.